Najljubši film? Troja. Najljubša pesem? One of these mornings. Mobi. Najljubša hrana? Poran. Smetanovi. Najljubša pijača? Coca-Cola. Filmski igralec? Brad Pitt. Filmska igralka? Severina. Najljubši trenutek v življenju? Ker sem se rodil. Kateri telefon uporabljaš? iPhone. Najljubši šport poleg nogometa? Tenis. Barca, Real? Liverpool. Ronaldo ali Messi? Torres. Nogometni idol? Torres. Kateri soigralec te najbolj nasmeje? Eliš Džafić pa še en me. Kar dost, no. Džermanović, res. Kateri soigralec največkrat zanuje? Pato. Filip Valenčič. Kateri soigralec nima okusa za glasbo? Tudi bom rekel Eliš Džafić. Tvoj hat-trick ali zmaga Olimpije? Zmaga Olimpije.